Zver s otrokom, doktorico Andrejo Valič Zver. Lepo jo pozdravimo, dobrodošla v Kranju. Še enkrat se bolj pozdravimo, kandidatko za predsednika Republike Slovenije, dr. Janeza Zvera in njegovo soprogo, doktorico Andrejo Valič Zver. Dobrodošla, da ste na kartu doma in doma v Kranju. Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, himna Republike Slovenije. Dobrodošli in prisrčno pozdravljeni na volilni konvenciji v podporu dr. Milanu Zveru, kandidatu za predsednika Republike Slovenije. Lepo pozdravljeni. Naše sporedje že tako pozdravljamo članice in člane odborov Nove Slovenije in Slovenske demokratske stranke iz Gorenjske regije, ter seveda vse iz ostalih, poslance, župane, podžupane, regijske predstavnike ter svetnike in svetnice obeh strank, državne sekretarje ter vse ljudi dobre volje, ki ste se nam danes pridružili tukaj v Kranju na Primskovem v prijetno obnovljeni dvorani. Seveda pa je z nami tudi, lahko rečemo, najboljši in edini pravi kandidat za mesto predsednika republike, dr. Milan Zver, lepo pozdravljeni. Vidimo, da je dr. Milan Zver v času od marca pa do danes že nekajkrat prekrižaril Slovenijo po dolgem in po česen nazive, po da se je za to turo, lahko rečemo, odločil še enkrat. Začeli smo v Mariboru, nadaljevali v Izoli, Murski Soboti, Celju, bili smo v Slovengradcu in Novem mestu, v nedelju smo napolnili prenovljeno opero v Ljubljani, danes pa smo tukaj pri vas v Kranju. Dr. Zver je tako v minulih mesecih doma obiskal že vse večje, pa tudi manjše slovenske kraje. Mnogim, res mnogim, je stisnil roko. Roko zahvale za podporo, za izražene besede in zagotovo ste bili mnogi med njimi tudi vi in iskrena hvala za vso podporo, ki ste jo že izrekli in ki jo boste seveda izrekli 11. novembra na predsedniških volitvah. V Sloveniji lahko rečemo, da ni večjega kraja, za katerega ne bi mogli reči, da ima dolgo, bogato, lepo tradicijo. In tako velja tudi za Kranj. Zato bomo rekli, ker smo pač pri vas, da je Kranj posebno mesto. In zakaj je posebno mesto? Predvsem zaradi posebnih ljudi. Kar nekaj jih lahko naštejem, od slikarja, Leopolda Lajerja, pesnika, Franceta Prešerna, misionarja Friderika Ireneja Barage, izumitelja fotografije na steklo Janeza Kuharja do politika Janeza Blajvajsa, arhitekta Jožeta Plečnika, če naštejem le nekaj najbolj znanih iz preteklosti,
Seveda pa so tukaj še nekatera znana glasbena imena, kot je Andrej Šifrer, kot je Tanja Žagar, pa seveda sijajni alpinisti Andrej in Marija Štremfelj, pa tudi Tomo Česen. Cela vrsta jih je in seveda najpomembnejše kraj je tudi mesto, kamor se je nedolgo nazaj preselil tudi naš predsedniški kandidat, dr. Mila Zver, in da poti Štajerce ne vodijo samo v Ljubljano, da vodijo tudi na Gorenjsko, je dokazal naš predsedniški kandidat. Zdaj, da smo se danes izbrali tukaj, tako vsi ljudje dobre volje kot člani in članice Slovenske demokratske stranke in Nove Slovenije, lahko rečemo, da ima Kranj tudi zelo dobra občinska odbora Slovenske demokratske stranke in Nove Slovenije, zato v naši sredi lepo pozdravljam oba predsednika, gospod Lastro Sagadin in magistra Bratka Grimsa. Veseli bomo tako najprej porobili po imenu gostiteljev, predsednika mestnega odbora, SDS Kranj, poslanca v državnem zboru, magistra Branka Grimsa, prosim. Spoštovani predsedniški kandidat dr. Milan Zver, spoštovani vsi zbrani, vsem izrekam dobrodošlico v Prešernovem mestu Kranj. Kot Kranjčan, kot Gorenc, kot Primskovljan, lahko samo rečem, da zelo, zelo redko, ni to rečeno, se sploh ne spomnim reči kdaj, vidim to dvorano tako nabito polno, kot je danes. In to je dober znak. Znak za to, da se vsi zavedamo svoje odgovornosti, da Slovenija dobi predsednika, kakršnega si zasluži, da dobi predsednika, ki bo dejansko tudi v dejanju zavezan evropskim in obče človeškim vrednotam. Da dobimo predsednika, kakršnega Slovenija v tem trenutku potrebuje tudi za svoj razvoj, za dvig ugleda v svetu, za to, da dobi nove razvojne priložnosti. Da dobi predsednika, ki bo spoštoval dosledno in brez izjeme slovensko zgodovino, slovensko zgodovinsko izročilo in slovensko kulturo. In ki bo spoštoval slovenski jezik. Vse te svoje kvalitete je dr. Milan Zver potrdil v svoji dolgoletni politični karieri. V zadnjem obdobju jih potrjuje kot izjemno uspešen in ugleden evropski poslanec. Zato vas pozivam vse, da rečete tudi drugim, ne samo vašim prijateljem in znancem, ampak vsem ljudem dobre volje, da je vredno biti na volitve in da je vredno obkrožiti v prvem krogu številko 3 in voliti dati svoj glas, za doktorja Milana Zvera. Moj glas bo dan, pozivam vas, da tudi vi storite tako in nasvidenje na volitvah. Srečno se vam! Številka 3 bo tista, za katero bo 11. novembra poleg Slovenske demokratske stranke navijala tudi Nova Slovenija, zato k besedi vabim predsednico mestnega odbora NSI, gospod Lastro Sagadin. Spoštovani kandidat za predsednika države, dr. Zver, spoštovani gospe in gospodje, spoštovani vsi dobre volje, lepo vas pozdravljam v imenu mestnega odbora Nove Slovenije Kranj. Že stari Rimljani so rekli, kapljica ne zdolbe kamna s silo, temveč s ustrajnim in pogostim padanjem. Tudi mi ne bomo demokratičnih standardov v Sloveniji vsiljevali s silo, ampak z ustrajnim prepričevanjem, da nas le opusti to stari delitev, izhajajočih iz krvave bratomorne vojne, lahko združi v reševanju resničnih problemov in nas trajno vključi v evropsko družino. Strajnega demokrata, ki ne vlada z močjo delitev, prepoznavamo v vas, gospod Zver. Ne častimo revoluciji, ker so krvave. Ne prepriča nas populizem, ker nismo bedaki. Zato ste za nas najprimernejši kandidat za predsednika države vi, gospod Milan Zver, in Nova Slovenija vam v tem stoji ob strani. Še enkrat vas prosim, lepo pozdravljam in vam želim veliko volje, optimizma in veselje srečanja z volivci, in seveda čim boljši volilni rezultat v prvem krogu. Dobrodošli.
Mi smo od svoj za vas poleg besed pripravili tudi glasbo. Pa naj ne bo tista glasba iz mobilnih telefonov, ki boste, upam, da v prihodnje utišali, tako da ne bo motila vaših prijateljev na levi ali desni strani. Sicer pa imamo tudi prijetne glasbene goste. Večer so nas še popeljali člani Kranjskega okteta pod umetniškim vodstvom Andreja Ropasa, ansambel Gašperi, združuje pa se tudi akademska folklorna skupina Ozara pod vodstvom mentorja Gašperja Aljančiča. Za prijeten začetek najprej povabim torej na oder ansambel Gašperi pod vodstvom Braneta Tičarja in seveda folklorno skupino Ozara. Da nam pomaga najti skupni imenovalec in da iščemo govore,
kaj je s tretjim stanjem obirati. Predsednik mora v sebi razumeti, da brez tega in s potikanjem politikalcem vsi izgubljamo. Zato je njegova naloga, da črta vzgoja v skupinski zavesti in smiselnosti obstoja. Opozicijska drža mu ne postoji. Potrebujemo predsednika, ki bo premagoval neizmerno nagnjenost za tistih, povabil k odločanju odlične posameznike, ki so pomagali in nam omogočil kvalitetno obstojati in bo dostojno predstavljal našo državo. Kmalo bomo torej odločali, kdo bo naslednji tekli predstavljal našo državo na zven in nas povezoval na vznotraj. Milan Zver je človek, ki je srce in dušo predan vsem tem ciljem. Kot predsednik bo državni, saj že danes izkazuje suvereno držo in plemenit ponos, ki podpira pozitivno samo podobo državljanov. Ima žar, pogum in vizijo, ki mu bodo pomagali pri definiranju naših skupnih ciljev, ne glede na njegov politični okus in filozofske predpostavke, iz katerih živi, in ne glede na njegove religiozne temelje. Milan Zver je človek, ki mu je blizu skrb do soljubi, ki ve, da uveljavljanje pravic ne sme biti v škodo drugih, ki je svoboden in se ne pusti ustrahovati, ki čuti pripadnost in ve, da obstajajo stvari, ki so svete. V našem skupnem interesu je, da je izvoljeno Milana Zvera za predsednika Slovenije. Zato bom tudi sama 2. novembrsko nedeljo letošnjega leta na volitvah za predsednika države svoj glas dala Milanu Zveru. Leta 2003, gospa Barbara Brezigar. Mogoče je prav, da ob tem povemo, da so do nedavnega podporo Združujemo za prihodnost je podpisalo že približno 10.000 ljudi. Med njimi tudi predsednik Zbora za republiko, dr. Lovro Šturm, pisatelj Drago Jančar, profesor Ivan Štuhec, dr. Stane Granda, akademik Janko Koz, generalni konzul Republike Slovenije v Trstu in nekdani zunanji minister dr. Dimitrij Rupel, pesnik Tone Kuntner, direktor Slovenske filharmonije Damjan Damjanovič, Dušan Petrač, eden izmed vodilnih znanstvenikov pri ameriški vesoljski agenciji NASA, pisatelj Ljubiš Prohar, pa tudi predsednik osamosvojitvene vlade Lojze Peterle. Seveda pa vsi tisti, ki pobude Združujemo za prihodnost niste podpisali, to lahko storite. Že do coli, ko se vrnete domov. Kranjski oktet, prosim. Thank you.
poslancu, dr. Milanu Zveru, podporo izražajo številni kolegi, tudi evropski poslanci. Njegovo kandidaturo pa je podprlo prav tako vodstvo Evropske ljudske stranke, katere članici sta tako Slovenska demokratska stranka kot tudi Nova Slovenija. Predsednik Evropske ljudske stranke Wilfried Martens pravi takole. Dragi prijatelji, Milan Zver je pravi kandidat za predsednika Slovenije. Še več, vem, da bo kot kandidat SDS in NSI zagovarjal skupne vrednote Evropske ljudske stranke. Prepričan sem, da bo sposoben združiti Slovence in si pridobiti spoštovanje slovenskih volivcev iz celotnega političnega spektra. Lahko mu zaupate. Izražam popolno podporo njegovi kandidaturi na prihajajočih predsedniških volitvah. Prepričan sem, da lahko z vašo podporo Milanu Zveru uspe na predsedniških volitvah 11. novembra 2020. Dragi prijatelji, če smo na političnem parketu, pogosto na različnih bregovih, pa nas vse povežejo uspehi naših športnikov. Gorenci se lahko pohvalite številnimi športnimi objekti, tako za zimske kot letne športe. Da je to izjemnega pomena, se zaveda tudi naš predsedniški kandidat dr. Milan Zver, ki je v času ministrovanja v prvi Janševi vladi podprl prenovo plovtkove velikanke v Planici. To je bila le ena od investicij v športne projekte, ki jih je podprlo in izvedlo Ministrstvo za šolstvo in šport v času, ko je dr. Milan Zver vodil to ministrstvo. In tega se zagotovo veseli celotna Gorenjska, prav tako tudi predsednik športnega foruma SDS, gospod Bogdan Janša, ki ga vabim veseli. Spoštovani kandidat za predsednika Republike Slovenije, dr. Milan Zver, spoštovani kolegice in kolegi iz Slovenske demokratske stranke, poslanke in poslanci, prijatelji iz Nove Slovenije. Res je, v športnem forumu smo veseli, da je v času mandata prve vlade gospoda Janeza Janše dr. Milan Zver opravljal delo ministra za šolstvo in šport. Iz tistega obdobja poleg zagona Planice Nordijskega centra in pa biatlonskega centra Pokljuka prihaja tudi več kot 500 tisoč kvadratnih metrov športnih površin, objektov in vadbenih površin, ki so bile v tistem obdobju zgrajene oziroma sofinancirane strani ministrstva za šolstvo in šport in pa je vodstvi strukturni sklad. Nedvomno je to velik in bo to velik podvig za ta čas, v času ministrovanja, krati pa so športniki izjemno zadovoljni in so s tem dobili nove pogoje za velike rezultate in uspehe, ki jih dosegajo na svetovnih in olimpijskih prvenstvih, s katerih se nedvomno vedno več vračajo z lepimi odličnimi zlatimi medaljami. Na koncu koncev so to letos pokazali tudi na letnih olimpijskih igrah. Spoštovani Milan, v imenu športnega foruma Slovenske demokratske stranke ti želim obilo energije in kondicije v zaključku volilne tekme. Smatram, da premoreš v sebi tisto nekaj več, kar nimajo tvoji tekmici in tisto nekaj več, kar boš dokazal tik pred ciljno črto. Smatram, da boš črto in verjamem na to ciljno črto prestopil prvi kot zmagovalec, kot predsednik Republike Slovenije. Hvala. Thank you.
dr. Milana Zvera z veseljem podpira tudi Nova Slovenija, ki meni, da se je doslej izkazal kot zmeren, pošten ter zaupanja vreden politik in kot tak zastopa vrednote stranke. Predsednica Nove Slovenije, gospa Ljudmila Novak, je o njem dejala. Dr. Zver je človeški, pošten, njegova beseda je tehtna, govori tisto, kar misli in tudi dela, ter govori tisto, kar je prav in pošteno. In seveda ne tisto, kar se splača. V imenu Nove Slovenije je nocoj z nami tudi poslanec v državnem zboru in vodja poslanske skupine NSI, magister Matej Tonin. Prosim. Dragi prijatelji, dragi kandidat, dr. Milan Zver, kaže dobro. Tega ne govorim zato, ker bi nam hotel vlivati poguma, ampak ker to enostavno govori o dejstva. Če pogledate javnomnenjske raziskave, boste videli, da naš kandidat praktično vsak dan dobi kakšen odstotek navzgor. Pojdite malo pogled stare časopise in boste videli, da nekje, ko se je začela pred kampanja, je bil naš kandidat okrog 10%. Danes je že krepko čez 20%. Dlje, kot bo trajala volilna kampanja in bolj, kot bodo polne takšne dvorane, večja bo zmaga našega kandidata. Jaz bi rekel, da je vendar nepotrebno vse enostavno reči, zakaj Nova Slovenija podpira dr. Milana Zvera. Trije razlogi obstajajo. Prvi je, to, kar je bilo povedano, da delimo skupne vrednote. Drugi razlog je, da z dr. Milanom Zverom dobimo svežega kandidata, novega kandidata. In tretji razlog je, ker je Milan Zver politik z takšnega testa, da bo in je pravi država. Če se malo dotaknem vrednot, katere so tiste vrednote, ki nas povezujejo in ki nas združijo Novo Slovenijo, Slovenijo in Slovensko demokratsko stranko? To so vrednote, iz katerih je nastala samostojna Slovenija. Demokracija, svoboda, enotnost, odločenost. In prav to so tiste vrednote, ki nam bodo tako drugače pomagale, da se izvlečemo iz primeža krize. Ko sem govoril o svežini, sem to mislil zelo resno. Imamo tri kandidate. Imamo enega kandidata, ki je pokazal, kako in na kakšen način se vlade ne vodi. In danes mora prav naša vlada rezultate njegovega dela popravljati in reševati. Najbrž se strinjate z mano, da mu v dobro lahko štejemo vse to, da se ne spreneveda, da nosi odgovornost za današnjo situacijo. In imamo kandidata, aktualnega predsednika Republike, ki je blazno neobčutljiv za probleme, duševne težave, stiske, številnih Slovenij in Slovencev. Mislim, da ni potrebno podarjati ene njegove izjave. In imamo predsednika Republike, ki se je izrazito pozicioniral na levo stran. Predsednik ne bi smel biti ne na levi, ne na desni, ampak bi mogel delati za našo ljubo Slovenijo. Pa ta aktualni predsednik Republike žal ne dela. In ne nazadnje, tretja točka, Milan Zver je država. Za Danila Turka to žal ne moramo reči. Predsednik sicer nima izvršnih pooblastil, ima pa izredno moralno autoriteto, da v ključnih trenutkih, v kakršnih se znajda tudi naša Slovenija, reče tisto, kar je potrebno, ne tisto, kar se mu politično ne bo splača. Če je kdo v tej volilni kampanji z vsako izjavo dokazval in govoril tisto, kar je bilo potrebno, ne tisto, kar bi se mu politično splačal, je to naš skupen kandidat, za kar mu izredno čestitam. Samo dve besede še o aktualnem in upam, da ne še
da njegov mandat ne bo trajal dolgo, da bomo že tam nekje decembra imeli drugo predavanje. Kaj vam rekel in kaj vam zagovarjam? Opis zlatega fiskalnega pravila je rekel, da ni potrebno. Posledice te predsednikove drže so takšne, da se mora Slovenija zadolžiti dražje, kot bi sicer. Glede ustanovitve slabe banke je rekel, da je nepotrebna. Torej, on se drži, kot je zdaj rekel, politike nejo in te politike nejo nas vedno vodijo v globjo in globjo luknjo, iz katere bomo vsak dan težje izplavati. Če predsednik republike aktualni ne ve, da je prav rešitev slabe banke ena izmed osnov, da bomo zagnali naše gospodarstvo, potem to zelo naravno. Žal. Če nadaljujem zaključek, boste lahko ugotovili, da celoten mandat aktualnega predsednika imate stališče opozicije oziroma opozicije in tem stališčem se je aktualni predsednik popolnoma približal in so praktično enotni. Jaz mislim, da ne potrebujemo predsednika, ki bo zastopil stališče levice, ampak potrebujemo predsednika, ki bo zastopil stališča in delal za Slovenijo. In takšen predsednik republike bo dr. Milan Zver. Dragi prijatelji, 22 let potem, ko se je Slovenija osamosvojila, je pred najpomembnejšimi predsedniškimi volitvami po letu 1990. Tako kot takrat bomo tudi letos odločali o njeni samostojnosti. Tokrat gre za finančno in gospodarsko samostojnost naše domovine. Živimo v času, ki terja dolgoročno vizijo prihodnosti, zato na najvišji funkciji v državi potrebujemo človeka s pozitivno človeško in moralno integriteto, ki bo Slovenijo povezal v njeni odličnosti in ne razdvajal v različnosti. Potrebujemo predsednika republike, ki bo glasno in nedvoumno podprl prizadevanja vseh državnih institucij za zavarovanje slovenske suverenosti ter rešitve finančne in gospodarske krize. Potrebujemo predsednika, ki vidi dlje. Zaradi tega dr. Milana Zvera podpira tudi ekonomist, državni sekretar v kabinetu predsednika vlade Republike Slovenije, magister Bernard Brščič. Prosim. Krančanke in Krančani. Kadar me pot zanese v Kranj, moje misli uidejo od mojemu prijatelju, dr. Ljubu Sircu, uglednemu Krančanu. Žal ga danes ni med nami, a tudi on podpira dr. Milana Zvera. Dr. Janez Stanovnik je tokratne predsedniške volitve označil kot novi plebiscit. Gre za težko izjavo. Leta 90. decembra smo se odločali resnično o usodnih stvareh. Ali Slovenci smo tako drzen narod, da gremo svojo pot? Odločili smo se modro. Tako rekoč s plebiscitarno večino 88,5% smo se odločili za svojo pot, za svojo državo. Po drugi strani pa seveda uvid v stanje slovenske države po 22 letih ni prav prijeten. Naša pričakovanja po vzpostavitvi pravne države, tržnega gospodarstva, demokratične Slovenije se niso uresničila. Res je, da nekako do leta 2008 je slovenska pot
izgledala prav obetavno. Če kot ekonomist podam neko anamnezo stanja do leta 2008, po izhodu iz posamosvojitvene depresije leta 1993 do leta 2008, ko smo predsedovali Evropski uniji, je Slovenija beležila spodobno 4,2-odstotno povprečno letno stopno rasti. Se pravi, smo 15 let rasli z 4,2-odstotno stopno rasti. Leta 2008 smo imeli izjemno nizko stopno nezaposlenosti. Samo 60 tisoč naših sodržavljanov je bilo brez posel. Javni dolg je upadel na 22,9%. Problemov z inflacijo nismo imeli. Bruto domači proizvod, agregatni, je znašal 39 milijard. Kakšna je slika danes? Znašli smo se v globoki depresiji, v stanju brez upa. Danes je kar 110 tisoč naših sodržavljanov brezposelnih. Triletno zlovladje predsedniškega kandidata, konkurenta dr. Milana Zvera, nas je pahnilo v skoraj da bankrotirano stanje. Začuda smo se prejšnji teden z izdajo 10-letnih obveznic izognili grozeči nelikvidnosti in nesolventnosti v mesecu decembru. Skratka, neka zgodba v uspehu se je sprevrgla v zgodbo v neuspehu. In vse tista upanja, ki so se nekako udejanila v najprej v osamosvojitvi, potem v približevanju euroatlantskim povezavam, vstopu v Evropsko unijo, v NATO, posvojitev evra, so se v zadnjih treh letih praktično razblinili. Slovenija je postala tako rekoč evropski bolnik. Sedanja vlada je podedovala to katastrofalno stanje in hipoma začela ukrepati. Prvi pomemben ukrep je bilo majsko sprejetje zakona o uravnoteženju javnih financ. Potem se sledile pet reform, ki jih je napovedal predsednik vlade. Od predsedniških kandidatov je edini, ki je podprl prizadevanja vlade, naš kandidat dr. Milan Zver. Ostala dva sta bodi si gospoda ne, ali pa gospoda mogoče. Dr. Milan Zver se je postavil ne na stališča koalicije oziroma SDS-a in NSI-a, zato ker bi bilo to oporočilo. V teh težkih časih je izjemno težko si naložiti križ nepopularnih ukrepov, a naš kandidat ni nagnen socialni demagogiji, zaveda se, v kako resnem položaju je slovensko gospodarstvo, je slovenska država in ve, da slovenska država potrebuje zelo grenko terapijo, da vkolikor želimo, da bomo išli iz te gospodarske depresije, so potrebne družbene spremembe. In v tem smislu bom pritrdil dr. Janezu Stanovniku. Resnično gre za plebiscit, da Slovenija potrebuje spremembe, potrebuje oživitev duha slovenske pomladi, ki je roko na srce v zadnjih 22 letih zamrl. In dr. Milan Zver je tisti kandidat, ki zagotavlja oživitev duha slovenske pomladi. Zagotavlja udejanjanje vizije očeta slovenske države, dr. Jožeta Pučnika, ki si je predstavljal Slovenijo popolnoma drugačno, kot jo živimo danes. Predstavljal si je Slovenijo, ki bo bolj enotna, ki bo pravna država, ki ne bo trpela pod tovarišijskim kapitalizmom, ki bo
evropska, ki ne bo zazrta v preteklost, ampak v prihodnost. Te sanje so se, kot rečeno, v dobršni meri razblinile. Lahko govorimo o razočaranosti oziroma razčaranosti. Tisto, kar dr. Milan Zver ponuja, je ugoditev te Pučnikove vizije, tistih naših pričakovanj, ki smo jih gojili v začetku 90-ih let, se pravi, sanje o boljši, o mladi Sloveniji in vkolikor bo prišlo do, kot rečeno, plebiscitarne zavrnitve jeseni na volitvah, si lahko obetamo boljšo, lepšo prihodnost. Kakšen kandidat je dr. Milan Zver? V bistvu bom na to vprašanje odgovoril zanikanje. Predpričan sem, da dr. Milan Zver ne bi se vozil po Sloveniji v 12-valnem Audi A8, podaljšani različici, 6-litrski motor, v motorkadi z 5 spremljajočimi vozili BMW X5, ker se zaveda, da je država v krizi. Je oseba, ki bi gotovo 3-krat premislila, preden bi se odločila za pot v Bosno z letalom za 89.300 €. Na mestu odvetnice v slovenski odvetniški skupini v pripravi izhodišč za pogajanja o meji s Hrvaško. Gotovo tudi ni oseba, ki bi državo zadolžil za dodatnih 9 milijard €. Skratka, če pogledamo, vidimo, da imamo tu kandidata, ki je popolno nasprotje njegovih konkurentov, tako stoječega predsednika kot gospoda Pahorja, in teh lastnosti negativnih sam pri njem preprosto ne zaznava. Kaj pa zaznava? V bistvu neke umevanje politike kot udejanjanja skupnega dobra. Se pravi, da dr. Milan Zver vidi politiko kot udejanjanje javnega dobra, ne pa partikularnih interesov danes popularnih stricev iz ozadja. Prepričan sem, da v ozadju dr. Milan Zvera ni stricev, je seveda pa soproga in družina, a to je prej kvaliteta kot pomanjkljivost. Skratka, naš kandidat nekako združuje stoične kreposti, kot so naprimer preudarnost, kot so samoobvladovanje, kot je občutek za pravičnost in dobročutnost. To so kvalitete, ki odlikujejo dr. Milana Zvera in mislim, da vkolikor bo postal predsednik države, da bo predržavil Slovenijo v boljšo, pomladno Slovenijo, kot smo si jo želeli leta 1990 na plebiscitu. Zato pojdimo na volitve, ne nasedajmo nekim razmislekom o strateškem glasovanju v smislu, da dr. Milan Zver proti obstoječemu predsedniku v drugem krogu nima možnosti. Nikakor ne nasedajmo strategiji predsedniškega kandidata Pahorja, ki se z nekim strateškim glasovanjem želi zažret v pomladni tabor. Mladniki, pojdimo na volitve, vemo, kakšna je izbira, da tako dr. Pir kot gospod Pahor sta
eksponenta jeseni. Preživete trenutke. Nikakor ni res, da je gospod Pahor manjše zlo za pomladne volivce kot gospod obstoječi predsednik. Nikakor ni. Gre za ptiča iz istega gnezda, medtem ko imamo mi svojega kandidata, dr. Milana Zvera. Sedaj pa se nam bo ponovno pridružil Gašper s prijatelji. Lahko rečem, da imajo z našim predsedniškim kandidatom eno skupno točko. To pa je predstavljanje Slovenije tudi izven naših meja. Naš predsedniški kandidat v Bruslju, naš Gašper s prijatelji pa se je nedavno vrnil iz mednarodnega potovanja, vrnil se iz Kitajske, kjer so se odvežili mednarodnega festivala ljudske glasbe, kjer so bili, kot so napovedali, lepo in toplo sprejeti, kot so tudi nocoj in seveda, kot so nocoj lepo sprejeti tudi člani folklorne skupine Ozara. Skladbe naj še povem, kot je gospod voditelj že povedal, naša volitev iz Kitajske, zelo uspešna turnejca. Vam povem, verjamite, zelo lepo in kvalitetno smo predstavili našo glasbo, našo lepo deželo, s propagandnim materialom, z našim odnosom, z našim pristopom in seveda tudi z glasbo. Kaj je ljubca, moja ne, nek če ne ma rad.
tem, ko je dr. Milan Zver sprejel odločitev, da se poda v predsedniško bitko, je eno večjih bremen pri tem sprejela tudi njegova družina. Brez trdne opore in ljubezni, ki v teh mesecih nudijo soproga, hčere, vnuki, pa tudi mama, pač ne bi šlo. Spoštovani gospe in gospodje, z nami je soproga predsedniškega kandidata in vaša rojakinja, doktorica Andreja Malic-Zver. Cenimo.
Ko smo se Milan in vsi mi kot njegova družina odločili o vstopu v predsedniško dirko, kot je bilo danes že rečeno, smo se seveda zavedali, da sprejemamo nas na veliko odgovornost in se zavedali vseh posledic, ki jih seveda takšna dirka prinese v življenje neke družine. Gre pravzaprav za olimpijado, mi se na njo resno pripravljamo in resno tekmujemo. Ampak, gledajte, v tej veliki tekmi, v tem velikem finišu ne moremo brez vas. Mi potrebujemo vas, Milan potrebuje vas, zato moramo skupaj, skupaj priteči skozi ta cilj. Vsi skupaj, vsi združeni za prihodnost, za spremembe, bodimo pogumni, bodimo močni, ko gremo 11. novembra na volitve, glasujmo za Milana Zvera, glasujmo za prihodnost.
Krajinskemu oktetu. Podporo doktorju Milanu Zveru je izrazilo tudi prvo pero med slovenskimi pisatelji, gospod Drago Jančar. Zapisal je takole. Za tistega, ki se v današnjem nedvomnom kriznem času hoče odločati o prihodnosti, bi bilo dobro, ko bi vedel, kako smo se odločali v času veliko hujše družbene in ekonomske krize, kakršna je sedanja. V času, ko je bilo kdaj videti, da so vse poti zaprte in ni več nobenega upanja. Takrat je bilo treba kaj znati, kaj tvegati in se iz brezupnega položaja lotiti z odločnostjo in optimizmom. Izkušnja iz tistega časa pravimo ideali slovenske pomladi. Tem idealom je zavezan po besedah gospoda Draga Jančarja tudi Milan Zver. Stranke, gospod Janez Janša je na konvenciji v Mariboru med drugim poudaril. Slovenija na mesto predsednika potrebuje kredibilnega kandidata. Kandidata z vizijo nekoga, ki ve, kje smo, ki ve, kam želimo priti in ve, kako bomo do tja prišli. Ta kandidat predstavlja vse vrednote, ki jih potrebuje država in mi kot njeni državljani ter jih s svojim življenjem tudi vsakodnevno potrjuje. In ta nekdo, gospe in gospodje, je danes z nami. Spoštovane dragi, nekdani minister za šolstvo in šport, poslanec v Evropskem parlamentu, vodja slovenske delegacije v Evropski ljudski stranki in nominiranec za evropskega poslanca 2012, danes pa kandidat za predsednika Republike Slovenije, dr. Milan Zver. Slovenske demokratske stranke, ki so
tudi brez moje neposredne pomoči in sodelovanja imeli različne aktivnosti. Hodili so celo se igrati v vrtce, hodili so po osnovnih šolah, obiskovali so dome upokojencev, enkrat smo celo kri podarili, ne, tako da in še mnoge druge aktivnosti, tudi knjigarna je hodila po Sloveniji zadnje mesece. Tako da je to, se mi zdi zelo pomembno. Navezali smo neki stik, Slovenija ni Amerika, v Ameriki se več manj virtualno preko televizije, pa tudi preko TV soočen, ljudje pridejo stik s predsednikom, ne. V Sloveniji lahko z dobro kampanjo, s premenito kampanjo, intenzivno kampanjo, sežeš v roke dobrošnjemu delu delinega telesa, kaj tudi nagovoriš in se tudi predstaviš kot kandidat. Zato se mi zdi, da je lahko pri nas demokracija manj virtualna in veliko bolj živa in jaz sem pobral vse te mesece ta tip kampanje, od vrat do vrat, od roke do roke in moram se zahvaliti našemu volilnemu štabu in naši Ani in tudi gospodu Ilcu, Robertu, ki se je tako dobro usklajevala in vodila to kampanje. Ni bilo enostavno. Prišli smo tudi v recimo, take družbene niše, nekatere deselke v Sloveniji, kamor recimo javnomnenjske ankete ne sežejo. Tako da ste tisti, ki ste opozarjali recimo na to dejstvo, imeli čisto prav. Vam povem, v prvem krogu volitev bo teklo čez. Ni se mi treba bati, da se ne bi zgodil drugi krog, kar se meni tiče. Ampak... kandidirati in izgubljati ali pa vlagati energijo v to, če podpirajo tako ugledni Slovenci in Slovenke, kot Barbara Brezigar ali pa pravkar slišani Drago Jančar, imaš neko posebno odgovornost in čas, da upravljaš to svoje poslanstvo. To svoje poslanstvo, ki smo ga, kot smo slišali že na začetku, vezali na ime in dediščino doktorja Jožeta Pučnika. Verjetno ste slišali zadnji meh, so že pa prvosoočenja, vse tri taka so bila, nekatere tudi vsebinske razlike med nami kandidati. In imate kar prav, ne? Če ste dobro poslušali, se da zaznati, ki je tista razlika. Borut Pahor nadaljuje kot vse, z lepo rečje, dobro govori, ampak dokaj prazno. Drugi kandidat, dr. Türk, najraje spod ne bi nič govoril. On se kar izogiba teh soočen in tudi v prehodne se poskuša izogiba. Razloga pa sta ravno v tem. Zato, ker čutita, da tudi Slovenci in Slovenke ta hip potrebujejo neko jasno besedo, ne samo opisa situacije, ne samo, da narišemo črni oblak, ampak tudi izhoda iz nje. Tudi kakšen sonček je treba narisati. To ljudje čutijo in to ljudje potrebujejo. Ampak še ne manj na demagoški način. Potrebno je jasno povedati, kakva je situacija, to smo slišali prej in to zelo dobro. In potem je potrebno tudi jasno povedati, kje je rešitev in kakšno vizijo družbe si pričakujemo. In zagotovo Slovenija je preživela že veliko težji trenutkov v svoji stoletni ali tisočletni zgodovini, veliko težji trenutkov kot je ta, pa je vendar je preživela. No, žena, kaj se pravi, ta moč preživetja slovenskega naroda je fantastična. Da so lahko tukaj preživeli na tem križišču raznih kultur velikih narodov in uspeli, torej na zahodu italijanov, germanskega vpliva, ogrskega vpliva in pa južnoslovanskega vpliva, da so tukaj uspeli hraniti svojo lastno kulturo, lastno identiteto, in si potem še ustvarjali še družbo in državo, nacijo, to je fenomenalno. To je resnično zgodbo uspehu. So bili veliki narodi v Evropi, ki tega niso uspeli doseči, prav zaradi tega, ki niso skrbeli za svojo lastno kulturo in predvsem za svojo lastno jezik. To pa najbolje skrbiš, seveda, če vzgajaš, če zgodaj obnavljaš šole, ker je Trubar je nam predpisal pravilo, formulo za uspeh. Pri vsaki fari šulo. To je formula za stati in obstati. Pa smo uspeli. Ampak da bi nas samo ena ta kriza tako demotivirala, da bi malo morali zaprositi v Boga ime,
da bi pri tem izgubili svojo nacionalno suverenost. Tako daleč pa jaz verjamem, vendar je nismo. Nekateri del politike slovenske pa je. Ne vem zakaj, glavni cilj je očitno nekateri napad vlade, pa tudi če se zruši vse skupaj, tudi če zgubimo suverenost recimo. Ampak tega ne bi smeli dovoljiti. Jaz večkrat, to ste tudi sami slišali, tudi v pogovorju, v intervjujih, danes je bilo nekaj 6-7-8, podarja predsednik republike. Tisti hip, ko postaneš predsednik republike, se dvigneš nad politično partikularnostjo in je treba delati integrativno, združevati politične akterje, tudi socialne akterje. Predsednik republike bi moral sklicati ves politični vrh in delodajalce in sindikate in se dogovoriti reforme izhode iz krize. Vse se stranke same med svoj dogovarjajo. To je itak neki proces. Namesto ukrepov je že uporabljen besedo proces. In veliko zamujamo. Že to, da se nismo uspeli uskladiti v pisu zlatega fiskalnega pravila ustavilo, nas bo stalo ogromne denarje, ogromne milijone, vas davkoplačevalce. Torej, prvi se zgodi, da se tudi bonitetne hiše začele kot razlog za slabšenje ocen govoriti o politični nestabilnosti v državi. Predsednik republike mora biti nad politično partikularnostjo in delovati resnično za dobrobit vseh in biti integrativen element. Ni naloga predsednika republike, da kritizira izvršno oblast ali da jo nadzira. Zato imamo druge mehanizme v demokraciji. Imamo parlamentarni sistem in parlamentarno opozicijo in druge organe, ki to počnejo. Predsednik mora biti nad tem in združevati. In nažalost se ta predsednik zamudi to priložnost. Jaz sem vas vse skupaj že v Mariboru povabil čez tri mostove do Boljše Slovenije, do Nove Slovenije, do bolj učinkovite Slovenije, do Slovenije, kjer se bo vsak resnično lahko počutil varen in tudi vreden državljan in državljanka. Zagotovo je med prvimi politična stabilnost. Slovenci smo si pred 20 leti, ko smo prišli v demokracijo, ustvarili nek politični sistem, ki ni najboljši. Zdaj, že leta 96 smo spoznali, ali 95, da je zgrejen tako, da namesto, da bi združeval politične silnice, jih vreče na vzven vse. Proporcionalni volilni sistem z nizkim pragom vedno pripelja ogromno število političnih stran v parlament, ogromno število se iznajde v vladi in potem se ali nastane feudalizem, se razdelijo v posamezna področja politike, ali pa se nenehno merijo oči in kažejo mišice. In točno to se dogaja vsake slovenske vlade razne ene, tudi se Janševo, 2-4-2-8. Vsaka vlada je imela težave, da se stavi, nikoli ni nobena končala, da se stavi pri začelu, ali pa je celo prej zaključila mandat. To je samo zaradi slabega volilnega sistema. Če bi ga spremnili, ali pa mi ponovno živeli pristopivanje za pošteno politiko v letu 96, ki je na referendumu zmagalo, to je potrdilo tudi ustavno sodišče in ki ga politika ni hotela implementirati, pa bi ga mogla, potem bi Slovenija bila že danes veliko bolj stabilna in tudi ekonomsko bolj čvrsta država. Večinski volilni sistem, ki predpostavlja oblikovanje dveh večjih koalicij pred volitvami z jasno kadrovsko sestavo, z jasnim programom, ljudje določijo, kdo bo sedel v parlamentu, kdo bo prvi predsednik, kdo bo ministr in tako dalje. Kasneje se programe ne spreminjajo. Jaz sem mesece interne srečeval in spoznaval odlične ljudi, odlične kadre, tudi pri Novi Sloveniji, pa tudi pri Slovenski ljudski stranki in seveda v naši stranki in lahko bi oblikovali, vam povem, zmagovito koalicijo brez večjih težav. Takšen potencijal ima slovenska oblast tudi danes, čeprav drži kot je bilo rečeno in nekako zaklonjeno, ampak mora se prebuditi. In to čutim kot moje največje poslanstvo. Brez spremembe dogoditve političnega sistema sem zdi, da se bomo težko prebudili kot enota, kot neka realna politična sila. Zato predlagam ponovni razmislek o uvedbi večinskega političnega sistema na to, da bo Slovenija učinkovita in stabilna država.
Danes ima predsednik republike tudi nekatere izvršne pristojnosti, pristojnosti, ki sicer pritičejo vlade, recimo na področju znanja politike, si je zadnja leta celo pridobilo pristojnosti, s spremembo zakona o znanih zadevah, recimo ima popolnoma komando, drži roko čez diplomatsko konzularna predstavništva, on jih odpira, jih zapira, on postavlja ljudi in tako naprej. Ne? Ima pristojnosti na področju obrambe, kot je vrhovni poveljnik oboroženih sil. Ima pristojnosti tudi na področju pravosodja in še na mnogih drugih. Torej, niti ni tako šibak, niti ni samo formalna figura, to pa da je izvoljen na neposredni način, pa mu daje še posebno neformalno moč in tudi moralno avtoriteto. Zato so njegova mnenja in stališča izjemno pomembna in vredna rešpekta. Ne sme se pojavljati prepogosto, ampak kadar te izjavi, mora izjaviti preudarno, trezno, in predvsem po smeri skupnega dobra. Naš predsednik pa zadnje čase nikoli ni zamudil priložnosti, da ne bi povedal, da prvič, ko se je dobil z Janezom Janšo, predsednik vlade, mu je povedal, da ima nisko javno mnenjsko podporo. A je to smisel takih srečanj na vrhu? To ni. To je praktično poniževanje, recimo, iz naše oblasti, namesto da bi poskušali zdaj, ko je kriza, stopiti skupaj, ki se že prej omenil in poiskati rešitev, še je bolj cepil kot integriral, bolj delil kot povezoval. Jaz sem zelo hvaležen v Novi Sloveniji pa SDS-u, da ste prepoznali, recimo, moje osebnosti nekoga, ki bi lahko lahko počel v odpornosti. Ne gre samo za Novo Slovenijo, ne gre samo za SDS, ne gre samo za vas mladnike, točno gre za slovensko državo, da popeljamo na nekoliko bolj trdno pot v prihodnje. To, da bi bil nekoliko bolj samozavestni, bolj pokončni, bolj ponosni, se mi zdi ključno v prihodnosti. Slovenija, hvala Bogu, živi v nekem kulturnem, civilizacijskem in tudi državno pravnem okviru, ki zagotavlja suverenost tudi v prihodnje. Seveda, če ne bomo zgubili zaradi svojih politične neumnosti in razcepljenosti, to suverenost. Ampak vendar je tako, da se to ne bo zgodilo. To rado vendar je malo več nacionalnega ponosa. Spoštovanje nacionalni simbol. Tudi zato predlagam, recimo, da postane druga Prešernova kitica, Prešernova tradicija, tudi sestavni del slovenske himne. Slovenski svet ne ogroža nobenega, ima pa veliko moč, pozitivno moč in energijo za slovensko nacijo. Sedma kitica je vreda, je kozmopolitska, je odprta, je lahko bi rekli globalistično usmerjena, vendar je v svet odprta, ampak manjka nekaj. Manjka točno ta druga kitica, kjer sebe definiramo kot narod in potem v sedmi kitici povemo, kakšen narod smo. Odprt tudi za druge. Smo sposobni živeti v dialogu. To, da smo lahko preživeli vse te hude čase v zgodovini, smo ravno dokazali s tem, da smo znali spostaviti dialog z drugimi. Nismo se tepli z njimi, če je bil to desetkrat močnejši. Spostavili smo pravi modus vivendi, pravi dialog. In tudi sicer je znalo, da so mi naši predniki izjemno odprti in so bili sovražni na Sloveniji, do tujcev, če so prišli, recimo tam prvi zapisi, tam 67-8 stoletje, izjemno prijazni ljudje, so bili naši predniki. So tujce sprejeli in ga celo nekaj časa gostili. Ta odprtost Slovencev, tudi in prijaznost in sposobnost ustvarjanja komunikacije z drugimi, tudi strpnost, po mojem, nas je pohradila preživetno. Sveda pa smo bili istočasno tudi v časi trpnosti in živeli, da smo lahko kleni, da smo lahko ostali kot narodna identiteta. Zato nas čaka tudi veliko dela še v učnih načrtih, kurikulih, da bomo učvrstili ne samo domovinsko, ampak tudi državljansko zavest. Evropska unija bo vselej postala kot zveza nacionalnih držav, lahko zato verjamem, pa se bo tudi notranje učvrstila, bolj integrirala. Zavračam koncept, ki ga podpira Donald Tusk, on pravi Združene države Evrope. To preveč spominja na razlitje, pa poenotenje. Ko mi smo dobili svojo državo, že bi jo zapustili in se zdili neko novo kvaliteto. Tega nam ni potrebno. In to se tudi nikoli ne bo v Evropi zgodilo, verjamite mi. Ljudi
ljudje, Evropa je druga stvar kot ameriški delini piske. V Evropi se ljudje primarno identificirajo svoje narojenje, svojo državo in šele kasneje višje. Človek ima itak več identitet, ima poleg družinske, regionalno, lahko tudi lokalno, ne, nacionalno, evropsko, globalno in tako naprej. Ne. Ampak primarna je vendar je nacionalna in to bomo morali vse res spoštovati. In Evropa nam to zagotavlja. Tudi prost koncept, čeprav se malo smešno imenuje demokratična federacija nacionalnih držav, pomeni prav to, da se nobena članica Evropske unije nima kaj bati, da bi v Evropske unije izgubila svojo suverenost, da bi se zlila v nekaj drugega, nekaj novega. To je prednost Evropske unije tudi vizavi Amerike. V Evropske unije bomo lahko razvijali kulturno raznolikost. Tudi Slovenija nas znotraj zelo raznolika, zelo kulturno bogata. Tudi to moramo razvijati. Tudi to moramo te razlike razvijati. V Evropi je velika večja kakovost življenja. Kulturna produkcija v Evropi je prav tako največja na svetu. Filmska industrija je na drugem, pred ameriškim Hollywoodom, recimo. Ne? Recimo tudi športniki v Evropskoj uniji so dobili največ medalj na svetovnih in olimpijskih prvenstvih. Torej, tudi v kulturnem smislu in športnem Evropa živi nekako kakovostno življenje. Edino zagotoviti moramo, da bo lahko tudi še gospodarstvo konkurenčno ostali regijam, ki so izjemno močne in propulzivne, zlasti Kitajska v zadnjem času. Kitajska, ki izrablja ne samo energetske vire v Afriki in v Južni Ameriki, ampak celo v Severni Ameriki za svoje velike industrijske potrebe. Evropska unija bo morala v naslednjem desetletju najti odgovor na vprašanje, kako se rešiti odvisnosti od fosilnih goriv. In če bomo resnično uspeli zgraditi nizkoogljično družbo, uporabljati več alternativne energetske vire, Romana Jordan Cizer me danes posila naj še to posebej podari in zdaj to izkoriščam, tudi povem. Evropski parlament si močno prizadeva za večje vlaganja v ravno to smer, Eko Evropo. Bo Evropska unija lahko v prihodnosti konkurenčna tudi tukaj nekaterim slabostim, ki so povezane z delovanjem visokošolskega sistema in tudi z ustvarjenosti družbene, bo ostala konkurenčna in pa nek svetilnik, kot ga je imenoval Jeremy Rifkin tudi v tem stoletju. Če je bila Amerika v 19. stoletju svetilnik, kamo so vsi hoteli priti, bo ravno zaradi kakovosti življenja in visoke ravni solidarnosti med ljudmi Evropa postala to v 21. stoletju. To lahko verjamemo in tudi jaz verjamem, da bo in Slovenija in Evropska unija obe boste išli iz te krize še močnejši in boljši, kot sta bili pred krizo. Ampak za konec bi se vrnil še na začetni misel. Skupaj z gospodom Bršišem smo nekako se navezali in tudi se zavezali Pučnikovi zapuščini in dediščini. Nadaljujemo ta njegov koncept, to njegovo dediščino, to njegovo pot, ki je bila tako strma, posuta s trnjem, ampak vendar ne je Pučnik osvajal višine in višine, predvsem in prišel do tega, da je videl najdlje pravi čas, med prvimi Slovenci je videl najdlje. Med prvimi je dejal, Slovenija se mora rešiti svojo gospodarsko substanco. To pa lahko ne bi tako, da se odcepi in osamosvoji od Jugoslavije. Človek je prvi videl, da je demokratična tehnologija dolgoročno edino primerna za preživetje slovenskega naroda. To, kar je recimo pred 100 leti Janez Evangelist rekel, ugotavljajo Pučnik kasneje čez 80 let. Oba sta ugotovila, da je totalitarni sistem, nedemokratični sistem, najbolj nevaren za majhne narode. In to je tudi res. Krek je dejal, najbolj radikalna demokracija, kakor trinožki absolutizem. In isto je spoznal tudi Pučnik v 80-ih letih, ko je prihajal ponovno nazaj v Slovenijo, ko so se razmere že nekoliko liberalizirale, da je ponovno lahko pisal svobodno in seveda prepričeval in tudi tvoril, spodbujal
postanje nove demokratične kulture in pa tudi osamosvojitvene zavesti Slovencev. Držimo skupaj, deblokiramo Slovenijo tudi na ta način, da ne bomo volili isto kot pred 5 ali pa 10 leti. Če bo sedanji predsednik ostal na poziciji, kot je, bo v Sloveniji, se v Sloveniji slabo piše. Še naprej bo blokada in še naprej ne bomo dosegli temeljnega, družbenega in socialnega in političnega soglasja za izhod iz krize. Tu pred vami stojim, obljubljam vam sopredano držo in delo, če me boste na Martinovo nedeljo izvolili. Večkrat smo že povedali, da o kandidaturi našega predsedniškega kandidata stoji vsa družina, stojijo pa tudi številne organizacije, organi obeh interesnih združenj, obeh stran, tako Slovenske demokratske stranke, tudi vsi predsedniki občinskih odborov NSI, SDS, Gorenjske regije. Naša treba vaša predsednika interesnih organizacij obrstva, ko sami se malo spredali slovenske načarske nadime, druge sredine v zdravju sebe, ko sami slovenskih organizacij, Grbni Bogatelj in Marijo Lavnar, ter predstavnika seniorjev Saša Časarja in Mitja Ljubeliška. Seveda pa vabimo v našo sredo tudi zverinice, ki tako kot vsi vi odpirajo našo predsedniško organizacijo, to je vse vabimo odbori, to je tudi vabimo. V našo sredo bomo povabili tudi župane, z nami so Miro Kozelšen Čur, Milan Čadež, Gorenja vas Poljane in pa Marko Bravlja Nato. Ki je tudi podpredsednik Nove Slovenije. Zdaj se tudi predsednik Agrenske skupine SDS Sigur Antoni in pa tudi kandidat. Zdaj se tudi člani predsednik odbora SDS, ki je predsednik kolega iz Ljubljansko-savinjske doline in pa Matevž Pleš, ki je tudi predsednik sveta Slovenije. V imenu pobude Združujemo za prihodnost pa sta z nami poleg vseh vas v dvorani tudi državni sekretar v kabinetu predsednika vlade Republike Slovenije mag. Bernard Brščič in pa državna sekretarka na ministrstvu za notranje zadeve Urška Klemenčič. Predsedniškimi volitvami po letu 1990. Čas je, da Slovenija dobi novega predsednika. Čas je, da Slovenija dobi pravega predsednika, predsednika, ki vidi dlje. Čas je za Milana Zvera.
kandidatu, njegovi soprogi, hčeri in seveda vsem podpornikom. Seveda tudi našim glasbenim gostom, Gašperju s prijatelji, Kranjskemu oktetu in folklorni skupini Ozara in seveda vsem vam, ki ste se nam pridružili. Pa da ne bo to srečenje izvenilo kar tako, pa seveda vabimo, da se ustavite v preddverju na kozarčku in pa rogličku. Hkrati pa vas povabimo, da poskušate že nocoj poiskati svoj obraz na spletni strani www.milanzver.si. Gospe in gospodje, čas je, da Slovenija dobi novega predsednika. Predsednika, ki vidi dlje. Povejte naprej, da je čas za Miljana Zvera. Tako.